Lepo pozdravljeni in dobrodošli vsi, ki vam je mar za gibanje in posledično tudi za zdravje. Covid situacija narekuje previdnost, zato tokrat nekoliko drugače, znotraj občinskih meja, pošiljamo pozitivno energijo in utrip iz športnega Kamnika. Ko tudi stroka še ne pozna vseh odgovorov glede novega koronavirusa, je bolje biti previden kot ne. Tudi na račun kakšne svoboščine. Narava vabi za večja druženja in zabave pa bo že še čas. Sej verjetno ni težko razumeti, da v tem obdobju pač ne moremo imeti vsega. In tudi sicer v zgodovini temu nikdar ni bilo tako. Spremembe so edina stalnica naših življenj in tudi v športnem svetu se je marsikaj spremenilo. Naj spomnimo na besede športnega psihologa dr. Mateja Tuška. No, je zanimivo, kako so prve reakcije športnikov bile, da oni pa ne bojo igrali pred praznimi tribunami, da oni so zelo veseli, če sploh lahko igrajo. Ne? In po drugi strani smo mi zelo veseli, da imamo medije, ki lahko prenašajo tekme, ki si jih želimo gledati, sicer uživo veliko krat, vendar jih ne moramo. Ne? In smo danes najnazadnje po nekem določenem času zelo veseli, če sploh lahko gledamo neko dobro tekmo, recimo, če bi lahko gledali olimpijske igre po televiziji, bi bili bistveno bolj veseli, kot da teh olimpijskih iger ne bo. In enako bo seveda tudi s športniki. Seveda stvari se bojo spremenile, na to se bomo morali adaptirati, poiskati bo treba neke nove načine, kako v bistvu zanimirati ljudi. Ja, stvari se spreminjajo in se bodo spreminjale. Poglejmo, kako se je COVID-19 dotaknil naših današnjih gostov. COVID se me je dotaknil tako, da sem pač tudi pozitiven bil. Bil v karanteni, v bistvu je danes prvi dan, ko sem lahko zunaj. Tako da je lep dan in se ga veselim, no, že cel dan. Kot zdravstven delavc je po eni strani to predvsem ena velika dodatna obremenitev, ki imamo in tako in kadrovsko in organizacijsko in kar se tiče same oskrbe pacijentov. Kar se pa tiče čisto po človeški plati, se pa tudi ogromno neke solidarnosti in povezanosti med ljudmi ustvarjali že v prvem valu in da se zdaj ponovno, ker so stiske večje, da se to povečuje, tako da mislim, da ob vsej tragediji in tegobi, ki nam je to preneslo, ima vendar le tudi neke svoje pozitivne učinke. Ja, res nekaj novega. V marcu in aprilu smo, ali pa potem v maju, smo že mislili, da nekako obvladamo to situacijo in da bo letošnja sezona, vsaj kar se tiče tekmovalnega dela, lažja, da veliko vemo, ampak žal je trenutna situacija zelo slaba in tudi moram reči, da naša ekipa, posebej prva članska, tako moška kot ženska, se obedi se srečujeta z temi težavami, v obeh ekipah so pozitivni igralci in seveda trenutna odpoved vseh tekmovanj nam v tem primeru zelo prav pride. Kar se pa tiče mene osebno, pa moram reči, da najbolj pogrešam stik z tekmami, kajti tekme sedaj so odpovedane. Tudi tiste tekme, katere smo odigrali, so bile brez gledalcev oziroma z omejeno število gledalcev. Pogrešam tudi seveda delo na fakulteti, kjer učim športno vzgojo na filozofski fakulteti, pogrešam delo za študenti. Pogrešam tudi svojo rekreacijo, kajti dvakrat, trikrat ali celo štirikrat na teden sem igral košarko. To seveda sedaj zaradi te situacije ni moč. Po drugi strani pa smo vsi vsaj za enkrat doma v družini zdravi in upam, da bo tako še ostalo. Jaz sem imel prepoved, no, pač iti ven iz stanovanja, tako da je bilo kar težko, moram priznati. Nisem človek, ki je pač rad zaprt. Rad grem ven in je bilo kar malce težko, ampak je šlo mimo in pravim, danes sem vesel tega lepega vremena in da sem lahko zunaj. Ja, predvsem mislim, da je ena stvar, ki nas je mogoče presenetila, pa ne zadnji mesec, ampak v zadnjem času je to, da je bolj nelezljivo nekako, kot smo si predstavljali, ogromno ljudi,
se uspe nalest razmeroma hitro, tako da je tak splošen vtis, da je bolj nalezljivo od gripe. Kar se tiče simptomov in poteka, pa mislim, da je zdaj že v veliki meri znano precej v detajle, tako da tukaj po zadnjem času kakšnih novosti ni. Imel sem znake, imel sem temperaturo povišeno, pač slabo počutje, glavobol, te rahle simptome, no, bi lahko tako rekli. Zdaj, kar se tiče same COVID situacije, čistek spomladi, smo še vsi, ko smo to gledali, kaj se v bistvu dogaja okoli po svetu, smo na nek način upali, da to ne bo prišlo do nas. Ampak se je kar hitro konec marca to zgodilo in smo tudi pri nas bili v isti situaciji, ko pa vse povsod. Ja, to je nekaj čist novega, kar se nam je zgodilo. V bistvu nam je podrl vse načrte za sezono. Vse priprave, kar smo jih v bistvu temperali formo, ta prvo za aprila pa za maja, smo v bistvu mogli potem prestavljati na naslednje mesece. Najtežje od vsega je bilo to, ker nismo vedeli, kdaj dejansko se bo začele dirke. Pol smo vsi upali, da bo to nekje juni, juli, pa tudi takrat še ni bilo, tako bi hoteli. In v bistvu, hvala Bogu, no, da smo se potem se zmenili v bistvu po formo temperali za jesen, pa da smo se zdaj imeli v bistvu dva svetovna pokala, evropsko pa svetovno prvenstveno. Sigurno bom malce utrujen na teh prvih treningih danes, pač ko začnem, ampak sem pozitiven in mislim, da bo hitro forma nazaj oziroma pač počutje. Odziv tistih, ki zbolijo, je različen, od tega se to ni noč pa do ene prestrašenosti, ampak en tak povzetek bi bil bolj, da so ljudje, veliko ljudi se dejansko boji, ko to dobi, a ne neke negotovosti se znajde in kljub tistem prepričanju, da je pač to neka brezvezna bolezen, ko jo imaš ti sam, te vse nekaj mačkan najeda, tudi če nisi v neki ogroženi skupini. Spoštujmo ukrepe in upajmo, da ostanemo zdravi. Nisem zagovornica takšnih in drugačnih zarot, zaupam pa strokovnjakom, ki v novih situacijah vendarle potrebujejo tudi čas, da pridejo stvarem do dna. Zna biti pa mučno za marsikoga, tudi za organizatorje dogodkov in prireditev, za športnike in tudi rekreativce. Konec oktobra smo bili namesto klasičnemu priča virtualnemu ljubljanskemu maratonu. Ja, včasih je bilo drugače, se je v našem petem podcastu spominjal tekaški trener Urban Praprotnik. Ja, marsikaj se spreminja. Najtežje je, da so to dogodki, ki zahtevajo veliko organizacije, veliko priprav in potem ne veš en teden prej, a bo ali ne bo. Včasih ni bilo težav, si vedel, aha, a bo dež, ja, ni problem, dež bo, maraton bo, yeah. A bo sneg, ja, maraton bo. Tako da, zdaj pa res ne veš in je zelo, se mi zdi, iz vidika organizatorjev, težko se lotiti organizacije v teh obdobju, tako da, ampak verjamem, da se bo to slej ko prej v naslednjih mesecih uredilo in da bomo spet lahko zaživeli bolj, da bomo lažje gledali naprej. Res je situacija ta trenutek zelo negotova, seveda pa nas zanima, kako naši gostje preživljajo te dni in kako zrejo v bližnjo prihodnost. Že na začetku sezone smo govorili, da komaj čakamo začet. Jaz sem rekel vedno, da upam, da se bo tudi končalo v pač teh datumih, ker noben ne ve, kaj se bo dogajalo naprej in vsi upamo, da se vsa tekmovanja spet začnejo od državnega prvenstva dalje in da tudi se ga izpelje pač do konca. Zdaj smo v bistvu prišli, 14 dni nazaj smo prišli v bistvu iz tujine in ja, zdaj so nas spet omejili na občine, kar je v bistvu pri kolesarstvu kar problem zaradi tega, ker občino hitro prekolesariš in se ti dosti ponavljajo poti, po katerah moraš v bistvu vsak dan kolesariti. In ja, malo je psihično, ne težje, je v bistvu psihično to, ker ponavadi smo bili navajeni, da si pačel, ne vem, čez 5-6 občin, zdaj pa v bistvu se moraš omejiti na eno in je največji problem je za psihono. Ja, mi smo se pač sproti nekako prilagajali razmeram. Res, da mi športniki, profesionalni, se nismo nekako ustavili, treningi so potekali še naprej. Razen pač tekem je bilo vse nekako v normalnem ritmu, tako da to se bo pač nadaljevalo.
upamo pa vsi čim prej, da se spet tekmuje in da, da tudi gledalci kdaj pridejo počasi na tribune nazaj. Jaz mislim, da tako dolgoročno, če govorijo o ne vem, razmaku enega leta, da v tem času, kar se tiče športnih dogodkov, bo verjetno precej podobno, kot je bilo. Kar se pa tiče kratkoročno, v naslednjih nekaj mesecih pa mislim, da bo precej omejito predvsem na pri tistih športih, kjer je pač fizičnega stika oziroma neke obvezne bližine več. Zdaj, kdaj se bojo začele stvari normalizirati, je zelo težko reči. V letošnjem letu mislim, da nekih polnih štadionov na nogometnih tekmah da ne bo. Ja, vsekakor je čist drugače igrati z gledalci ali pa pred praznimi tribunami, kjer se malo zdi tudi, kot da je tekma prač nek trening. Moram reči, da sem sam do sebe glede rekreacije kar dosleden, tako da saj 3-4krat, včasih tudi 5krat na teden se rekreiram. Na srečo živimo v okolju, kjer je več možnosti za rekreacijo, kajti kamniška občina ima naravne danosti, da se lahko v bistvu v tistem prostem času, ko ga imamo, odpravimo v naravo. Tako da, kot rečeno, nekaj, enkrat ni nobenkrat, dvakrat do trikrat je dovolj za nekako vzdrževanje osnovne kondicije, sam pa se držim načelja, da več kot trikrat tedensko redno vadim, tako da večinoma grem proti planinam ali pa tukaj v kamniški okolici in vadba nikoli ne traja manj kot 60 minut. Ja, v bistvu, kar se tiče sezone, za nas je v bistvu za leto skončala. Treniramo že za drugo sezono, kar pomeni tam za februarja, marca. Jaz srčno upam, da čim prej pride v bistvu cepivo, ker se mi zdi, da je to edina taka realna možnost, da bomo lahko začeli normalno dirkati pa normalno kol hoditi, da ne bomo rabili delati za vsako dirko COVID testa, tako smo ga rabili dozaj. Prvič je neprijetno, drugič je pa velik strošek. Tako da upam čim prej na cepivo. No. Zdaj je treba videti, katere ekipe se jih je morda kakšno ekipo več dotaknilo, kakšno manj, kako bo s formo, kateri igralci, katere ekipe bojo nazaj prišle pač hitro v formo, in, ampak cilji pač naši ostajajo vedno isti. Ko gledam, kaj delajo fantje, tudi sam sem se že preizkusil na cesti, pa vem, kako težko je. In ko gledaš, da v bistvu na svetovni ravni rasturajo, je še dodatna motivacija, da bi tudi sam mogoče nekoč nanizil nek tak svetovno dober uspeh. Motivacija je v bistvu še toliko večja za to. No? Trenutno so tekmovanja vsa ustavljena. To seveda ni odvisno samo od nas in našega kluba ali mojega mnenja. Mislim, da je od celotne epidemiološke slike v Sloveniji trenutno stanje dokaj slabo. Mene pa mislim, da je pozitivno to, da je vlada vseeno dovolila vrhunskim športnikom ukvarjanje športom, kajti totalna prekinitev nekako kolektivni športi smo nekako na začetku sezone in bi pomenila res veliko katastrofo. Tako da upam, da bo stanje malenkost boljše čez kakšen mesec. Mislim, da kakšni 14 dni, 10 dni sigurno ne bo nobenih tekem, potem pa, vkolikor bo slika boljša, bodo dovoljena tekmovanja. Ekipe pa, kot rečeno, so sedaj tiste, ki niso imele COVID pozitivnih, bile v trenažnem procesu, in upam seveda, da se v tej sezoni čim manj teh prekinitev zgodi. Življenje gre naprej in z njim prihajajo tudi novi izzivi. Ta čas pa izkoristimo tudi sebi v prid. Razmere namreč še ne velevajo, da ostanemo znotraj štirih sten. Narava sprosti, gibanje krepi, vitamin D pa dokazano kljubuje tudi COVID-19, torej pomaga. Pomagajo pa tudi spodbudne in tople besede. Ja, mislim, da je tako pri COVID-u kot pri ostalih boleznih, je pač treba skrbeti za to, da imamo tisto izhodično vrednost, preden zbolimo, da imamo neke rezerve, da skrbimo za odpornost v smislu tega, da smo na zraku, da skrbimo za kondicijo, da skrbimo za normalno telesno težo. Tako da zdravo prehrano, tako da so te ukrepi precej podobni pač vsem tistim ukrepim, ki vsako jesen ponavljamo, tudi kadar so bile epidemije gripe. Da bi sistem z nekimi takimi ukrepi preprečil okužbo, se to zgodilo. Neverjetno ne bo, zna pa biti, da jo odnesemo cenejše, smo pač bolj fizično in psihično pripravljeni. Vedno dobrodošlo, tudi v teh zdaj razmerah, v katerih smo,
ko so ljudje večinoma doma, vsekakor je dobro, če ne drugo, če nekaj več, vsaj na sprehod, na daljši sprehod, vsak dan s tem lepim vremenom, ki ga imamo, se splača in je tudi pač za splošno počutje boljše in za lažje preživljanje teh težkih zaprtih dni. Za enkrat je posebej pomembno, da se držijo vseh navodil, kar se tiče zdravja. Ne? To je prvo. Ko drugo pa seveda tudi, ko se ne družimo, ko ne igramo rekreativne vadbe, kolektivni šport ali kaj podobnega, moramo vedeti, da se da v bistvu vaditi tudi samostojno in vsem polagam nekako, da ne samo za športnikom, rekreativcem, tudi dijakom, študentom, učencem, če se le da, naj ne bodo doma samo zaprti, naj najdejo obliko vadbe, ki jim ustreza. V teh časih bi mogel vsak verjetno tudi imeti dovolj časa, kajti glede na to, da so še šolski procesi nekako izvajajo nadaljavo, tudi ni transporta in drugih stvari, tako da mislim, da uro pa pol dnevno v bistvu bi si tako rekoč vsi tisti, ki želijo ohraniti svoje zdravje, mogli privošiti. Seveda pa opažamo, že tudi sedaj, ko smo začeli saj za enim ali 14 dni dvotedenskim športno vadbo študentov, da je slika dokaj slabša, kot je bila v prejšnjih letih, tako da me zelo skrbi, v kakšnem stanju se bomo Slovenci zbudili, če se lahko to rečem, po temu COVID-19 situaciji. Predvsem ne biti v hiši pa na socialnih omrežjah, čim več ven na svež zrak, da misli preusmeriš, telefon pusti doma, da ne vidiš, pa da ne bereš skozi člankov v koronavirusu, da dejansko daš na off glavo in je to to. To je v bistvu najboljši predlog za vseeno. Hvala za vašo družbo, ostanite zdravi in razgibani, sproščajte se v naravi, na varni razdalji, poskrbite za zdrav duh v zdravem telesu ali po moje za um na krilih srca. Srečno!